Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvija čisto nova zgodba. Zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasen izdih. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Mavrična ribica in jezero skrivnosti. V daljni deželi, kjer se modro nebo dotika bleščečih gora, je bilo jezero, znano po svoji kristalno čisti vodi in čarobnih bitjih, ki so prebivala v njem. Med vsemi prebivalci tega jezera je izstopala majhna ribica, ki se je svetlikala v vseh barvah mavrice. Ime ji je bilo Mavrična ribica in bila je ena izmed najbolj radovednih in veselih ribic v celem jezeru. Vsak večer, ko je sonce zahajalo za gorami in so se prve zvezde pojavile na nebu, je Mavrična ribica plavala po jezeru, raziskovala njegove skrivnosti ter odkrivala nove prijatelje. Nekega dne je slišala zgodbo o skrivnostni školjki, ki naj bi bila skrita globoko, globoko v središču jezera. Školjka naj bi vsebovala biser, ki lahko izpolni eno srčno željo. Navdušena nad zgodbo se je Mavrična ribica odločila, da bo našla to čarovno školjko. Ko se je noč spuščala nad jezero in je luna začela razsvetljevati vodo, je Mavrična ribica začela svojo pustolovščino. Sijaj njenih ljusk je osvetljeval pot skozi temno vodo, medtem ko je plavala globije in globije in globije. Med svojo potjo je srečala veliko prijaznih biti. Najprej je naletela na skupino majhnih srebrnih ribic, ki so plavale v krogu ter ustvarjale čudovite svetlobne vzorce.
Ribice so jo toplo pozdravile in ji zaželele srečo na njeni poti. Potem je srečala starega modrega raka, ki je pokazal skrivni prehod med skalami, ki jo vodi še globje v jezero. Po dolgem potovanju je mavrična ribica končno prišla do skrivnostnega kraja, kjer je voda žarela v nežnih barvah. Na dnu jezera je zagledala veliko školjko, ki se je nežno odprla, ko se ji je približala. V notranjosti školjke je ležal biser, ki je svetil z mehko, toplo svetlobo. Mavrična ribica je zaprla oči in si zaželela nekaj zelo, zelo posebnega. Zaželela si je, da bi vsi prebivalci jezera vedno živeli v miru in sreči. Ko je izrekla svojo željo, se je biser začel svetiti še bolj svetlo in nenadoma so okoli nje začeli plesati svetlobni žarki. Mavrična ribica je začutila toplino in ljubezen, ki sta jo preplavili. V tistem trenutku je vedela, da se bo njena želja uresničila. Ko je mavrična ribica odplavala nazaj na površje, je opazila, da se je jezero spremenilo. Voda je sijala v še lepših barvah, kot jih je kdajkoli videla. In vsi prebivalci jezera so se veselili ter praznovali. Mavrična ribica je postala junakinja jezera, saj je prinesla mir in srečo vsem svojim prijateljem. Vsak večer od takrat naprej, ko se je luna povzpela visoko, visoko na nebo, je mavrična ribica plavala po jezeru in svetila kot dragoceni biser. In vsi, ki so jo videli, so vedeli, da je njihovo jezero zares čarobno mesto, kjer se lahko uresniči sanje. Moji dragi otroci, ko zaprete oči in zaspite, sanjajte o čarobnih krajih, kot je jezero mavrične ribice. Naj vas nežni valovi sanjskega jezera popeljejo v svetove polne ljubezni, sreče in topline.
vedno se spomnite, da imate moč, da v svojem srcu ohranjate mir in srečo, ne glede na to, kam vas peljejo sanje. Lahko noč, moji dragi otroci, in sladke sanje. Lahko noč, lahko noč.